Lepo pozdravljeni v prvem januarskem flešu. Oddajo pričenjam s pogovorom županom mestne občine Slovengradec, ki je v zadnjih decembrskih dneh navrgel prenekateri načrt in sicer za leto 2015. No, osebno so me najbolj zanimali načrti ukrepov glede urbane prenove in ne nazadnje tudi protestno pismo župana, ki ga je naslovil na vlado Republike Slovenije, na Ministrstvo za notranje zadeve, tudi na generalno policijsko upravo in ne nazadnje na policijsko upravo Celje. To njegovo protestno pismo pa se nanaša na nove načrtovane ukrepe, tako ministrstva kot generalne policijske uprave, s katerimi bo še dodatno okrnjena operativna prisotnost policije na Koroškem. Novo leto, novi načrti. Kakšni so konkretni torej načrti ukrepov glede urbane prenove? No, te urbane prenove se nekako veselimo, ker to je nek nov mehanizem v okviru koriščenja evropskih kohezijskih sredstev, ki je na voljo mestom, 11. mestom v Sloveniji in zelo me veseli, da smo se uvrstili v to skupino. Ne vem še v tem trenutku, koliko denarja bo na voljo za Slovengradec. Vse skupaj lahko govorimo o 75 milijonih za vzhodno Slovenijo, to pomeni 6 mest. Največje je seveda Maribor in Celje, ki bo ta ti dve mesti bodo pobrali glavnino sredstev. Jaz upam, da ne bo edino merilo prebivalstvo, ampak da bomo nekako bolj enakomerno porazdelili ta denar. Med važnejšimi ali pa tistimi bolj potrebnimi stvarmi se mi sigurno zdi na mesto prenova stanovanjske soseske S8, ki je največja gostota ljudi je tam in tam so določeni problemi, ki jih je treba urediti. In zdaj je lepa priložnost, da dobimo za to denar. Potem sama obnova mesta, v mestu je veliko zapuščenih objektov in če bomo našli prave vsebine, kaj tem objektom dati, potem jaz mislim, da je smiselno tudi tega se lotiti. Med ukrepi vidim tudi priložnost za to, da stavbo graščino Rotenturn obnovimo in ji damo novo vsebino. Občinska uprava se bi brez velikih stroškov lahko preselila v prazne prostore na Meškovi in Pohorski cesti. Seveda. Vas prekinam, pa mislite, da je bilo dovolj prostorov torej na bivši, torej na trenutni upravni enoti, da se vsi selite tja? Ja, zaenkrat mislim, da jih ni ravno dosti, ampak z minimalnimi vlaganji se da zagotoviti dovolj prostorov na tej lokaciji. Tukaj je pač 50 uslužbencev občinske uprave razporejenih v prostorih, ki so zaradi same arhitekture te graščine seveda neprimerni in zato je tukaj velika površina, ki jo zasedamo za malo delovnih mest. Vsa ta delovna mesta se dajo pa v drugačnem konceptu urejanja pisarne spraviti na veliko manjšo površino. Zato mislim, da je to možno. Seveda pa so večji stroški ali pa večje investicije potem potrebne za preureditev graščine, recimo za namene pokrajinskega muzeja, etnološkega muzeja in podobnih vsebin, ki bi morale se potem umestiti v ta prostor in seveda cel atri in povezava z mestnim trgom in podobno. No, potem v okviru te urbane prenove menim, da je potrebno tudi razmišljati o nadgradnji športnega, turističnega parka v na tej lokaciji, kjer pač imamo zdaj že atletski stadion in drugo infrastrukturo. Morda je potrebno razmišljati o prenovi športne dvorane, ki bi se z ustreznim pristopom lahko preuredila v kombinacijo koncertne in športne dvorane. In ta prostor ob športnem parku nekako čim bolj preurediti v tako centralno, mestno, rekreacijsko, parkovno in športno površino. Vem, da sem dolgočasna, parkrat sem vas že vprašala isto vprašanje, vendar le ne morem mimo tega. Bazen, pokriti bazen, mestna občina brez pokritega bazena, pardon, se mi zdi pač nekoliko nenavadno, ne razmišljate o bazenu? Ja, bazen bi težko spravili v te vsebine, o katerih sem govoril, da jih bo možno pokrivati z evropskimi sredstvi, pokriti bazen namreč. In tudi preko drugih virov, fundacije za šport, olimpijski komitej in podobno, je težko najti pomoči ali pa razpise, ki bi pokrivali tako investicijo.
Lahko se pa seveda mestna občina, če bomo ocenili, da je to res potreba mesta, odloči, da bo to financirala z lastnimi viri ali pa morda v obliki javno-zasebnega partnerstva, seveda pa to potegne potem tudi, če gradi to zasebnik, potem dolgoročno povzroči stroške občini preko uporabnine. Te zadeve so odprte, jaz na pamet ne bi želel dajati to enih sodb, ampak če bi se pokazalo, da je to možno narediti na obstoječi lokaciji bazena z neko rekonstrukcijo, zakaj ne? Kakšni so bili torej razlogi, da ste se odločili napisati protestno pismo? Povod za to pismo so bile neke informacije, da naj bi se sektor kriminalistične policije še bolj krčil in to nakazuje pač nek trend še nadaljnega odliva kadrov iz Slovengradca ali pa iz regije in pa tudi poslabšanja varnostnih razmer. In širši okvir ali pa okolični, ki so narekovali to pismo, pa seveda trend v Sloveniji, ki se dogaja predvsem še v zadnjih letih, da se vse pomembnejše institucije, razne organizacije, ki jih pač so pod okriljem države, koncentrirajo. Koncentracija je sicer dobra, verjetno je tudi racionalna, ampak če gre ta koncentracija samo v smer centralizacije, potem pa se treba takim trendom upirati. Torej, v pismu ste navedli, da ste slišali, da bi se naj še nekaj ukinilo. Kaj konkretno torej bi se naj še dodatno ukinilo? No, odgovor direktorja policijske uprave Celje, gospoda Jožeta Senice, je že prišel prejšnji teden. On pravi v tem odgovoru, da ne načrtuje dobenih ukinitev postaj, okolišev ali drugih funkcij policije na tem prostoru. Seveda se v bistvu veliko kaj ni več za ukiniti, prisotnost je itak že na minimumu in zatrjuje tudi v tem odgovor, da s tem varnost ni nič kaj slabša, da so razmere celo boljše kot prej, da je preiskanost dobra in tako dalje. To pač pravijo statistične podatki. Jaz ne dvomim, da so ti podatki res taki, vendar statistika velikokrat ne pove vsega, ker pač če na terenu ni policija, potem tudi ni prijav. Tudi prijave so tudi velikokrat iz prisotnosti policije sledile, ker je pač policist sam zaznal delikte. Ve se pa, da je seveda tudi na sodišču ali tuživci, sodniki, organi, ki pač to potem obravnavajo, zaznavajo veliko manjšo število zadev. Tako da dejansko je verjetno preiskanost manjša, čeprav statistika govori, da je enaka, da je dobra, da je nadpovprečen. Še nekaj bi želel omeniti, da se gospod Senica v tem odgovoru nekako počuti napadenega ali užaljenega zaradi tega pisma. To nekako ni bil namen mojega pisma, da bi kritiziral delo policijske uprave Celje ali nasploh policije kot take, ampak je bil namen upozoriti na sistemske napake. Torej, kot smo lahko slišali, je do tega trenutka na županovo protestno pismo odgovoril zgolj direktor policijske uprave Celje, ki pa zagotavlja, da ukinitev ne bo. Se bo pa zagotovo torej nadaljevalo zmanjšanje števila policistov, ter da je Slovengradec med najbolj varnimi območji policijske uprave Celje, vse sodeč po statističnih podatkih. Ja, se pa ob omembi statistični podatki vsake znova spomnim na Churchilla in na njegovo izjavo. Ne verjami statistiki, ki je nisi sam naredil. Z naslednjim prispevkom se selimo v zavetišče za brezdomce v Slovengradcu. No, na Svetovni dan brezdomstva, ki ga obeležujemo 10. oktobra, smo bili novinari skupaj s predstavniki lokalne skupnosti povabljeni na zajtrk z brezdomci. Naj povem, da je ta dogodek dejansko služil kot priložnost za to, da se predstavniki lokalne skupnosti, tam sta bila tako župan, kot tudi ne nazadnje vede direktorica občinske uprave, seznanimo z dejansko problematiko zavetišča. No in tako smo ravno na tem zajtrku izvedeli, da brezdomci živijo na lokaciji, kjer toči streha, so neurejeni žlebovi, ne tesnijo okna, ne tesnijo vrata, je neurejeno dvorišče, oziroma da prebivajo v stavbi, ki je že več let namenjena za rušenje. No in iz strani občine smo ravno na tem zajtrku lahko slišali obljubo, da se bodo vse te naštete stvari kmalu uredile, oziroma da se bodo uredile vse tiste najnujnejše. In ker se dejansko od oktobra pa do danes ni storilo nič, oziroma tako rekoč nič, sem bila povabljena iz strani brezdomcev v njihovo družbo.
Preden predvajam posnetek, pa vas oziroma nas vse skupaj želimo pomniti le še na eno dejstvo. Humanost in socialno občutljivost države lahko merimo le in zgolj v odnosu do socialno najšibkejših. Kakšno je trenutno stanje, torej trenutno stanje strehe? Takšno, kot je bilo. Konkretno na strehi bi se naj tudi antena. Strana. Uh-huh. Žlebe spucali, počistili. Ne? Uh-huh. Pa malo se kaj bi se še mogli posluditi. Kaj pa glede dvorišča? Katastrofalno. V bistvu je še večje stranje, ko pa je bilo. Ja, res. No, to je malo smešno, ampak je res. Kolikor so kopali, so še večje stranje naredili, večja svinjarija je, še bolj je razrito, niso pripravili niti enega peska, da bi malo saj ta večje jame za... polnali, a ne pa z valerjem povalali, pa jašek ugradili, da bi lahko voda utekala. To ni nič, nič niso naredili, nič. Konkretno... Stega pa še imamo eno, jaz še imam eno pripombo zravno. Imajo pa tule skladišče. Ima gospod jamnikar, ima komunala skladišče od spod, In po mojem so oni dolžni to narediti, saj so oni naredili te lukne s svojimi tovornjaki, ne pa mi. Mi peš, verjetno nismo toliko težki, da bi lahko naredili. Torej stanje dvorišča v takšnem, kakršnem je. Tudi zatesnitev oken, zatesnitev vrat je bila ena izmed prenekatere ideje, ki je bila dana na temu. Ni izpolnjena, niso naredili nič na tem. Torej, glavnino vaših težav, kot smo rekli, streha, antena, dvorišče, zatesnitev oken in vrat, do tega trenutka torej ni bilo izpeljana. Ne. Pa še tisto, kar so oni, ko so kupili, smo v bistvu mi sami naredili, namontirali, kar je bilo treba. Ne? Zato, ker pač ni bilo časa, ker so imeli preveč dela v hostelu, pa ne vem kje še. Torej, za situacijo, kakršna je, kako jo ocenujete? Totalno nezadovoljen, ne samo jaz, ampak tudi moji sostanovalci, zato, ker se nikoli ni uresničilo tisto, kar so obljubili. In ne rabimo mi praznih obljub, ampak če jih neki obljubijo, te naj naredijo. Ali pa naj bojo tiho, pa naj ne obljubijo. Pa bomo pa že nekot, bomo sami. V bistvu pa tak sami delamo, vse sami delamo, kar se hišnih upravil tiče, sami delamo, orodje si moramo hoditi sposojevati, te nam pa še naj orodje kupijo. Da bomo sami imeli s čem delati. Najlažje je obljubiti, enkrat na leto obljubiti, pozabiti, pa gotovo. To je za mene navadna šlamparija, zaradi katere je šla tudi naša država v velik kurac. Tako da se bomo zdaj, se bojo pa mogle mlajše generacije 20-30 let ven kopati z tega dreka, kar so tete bedake v 20-ih letih, 24-ih letih zajebali. In dokler bo to tako dolovalo, po mojem ni prihodnosti za Slovenijo. Če se pa nas hočejo odpovedati, nam pa naj povejo, bo bomo sami šli. Zdaj pa v splošno bolnišnico Slovenjgradec, ki grozijo likvidnostne težave. In če ravno varčevalni ukrepi prinašajo neke rezultate, bo v začetku leta 2015 likvidnostna situacija še zelo napeta. Zakaj pa z direktorjem splošne bolnišnice? Torej, že novembra se je bolnišnica soočala z več kot 700 tisočimi evri izgube. V novem letu napovedujete nove težave. Kakšne in seveda zakaj? Zdaj, če govorimo o negativnem poslovanju v prvih 11 mesecih, govorimo o oceni poslovanja, zato ker poslovanje ni zaključeno,
končni obračun s strani ZZS-ja še ni, tega pričakujemo nekje okrog 15.2. letos za lansko leto. Moramo vedeti, da konec decembra je bil sprejet tudi aneks 2 k splošnemu dogovoru, kjer teh dodatnih sredstev, ki smo jih dobili, še ni bilo upoštevanih in ta sredstva bojo upoštevana šele sedaj pri oceni poslovanja za prvih 12 mesecev, ker smo šele včeraj podpisali aneks k pogodbi, ki nam ga je poslala območna enota ZZZS-ja. Seveda, ker se končni obračun naredi šele nekje po 15. februarju letošnjega leta, do takrat veljajo stari pogoji in stara pogodba, bolnišnica dobiva denar po akontacijah, prej zaradi varčevalnih ukrepov ZZZS-ja z zamikom enega meseca, sedaj zaenkrat napovedujejo, da tekoče, imamo pa seveda predvidene obveznosti, bojo nastale prehodno likvidnostne težave, za katere pa smo že dobavitelje opreme že obvestili, so na to pripravljeni, predvsem ti veliki dobavitelji, tako da na samo poslovanje bolnišnice, kar se tiče oskrbe pacijentov, to ne bo imelo nobenega vpliva. V vmesnem času smo se dogovarjali tudi, da smo to likvidnostno posojilo v vrednosti 450 tisoč evrov prenesli v to leto, da ga bomo poservisirali do konca oktobra. Morali smo oziroma do 31. moramo plačati drugi obrok plačnih nesorazmerij v vrednosti 700 tisoč evrov, ki jih tudi nismo dobili refundiranih skozi plače, ker vemo, da cena zdravstvene storitve vsebuje stroške materiala, amortizacijo in stroške dela, ki so predpisani in ta cena se, kljub temu, da moramo izplačati tretjo četrtino plačnih nesorazmerij, ni povišala in tega zneska nismo dobili od plačnika ali od vlade Republike Slovenije. To smo morali preprosto privarčevati. V enem letu privarčevati 700 tisoč evrov pa je relativno težko. Tako da zato v tem prehodnem obdobju nekaj težav, potem se bi lahko stanje nekoliko stabiliziralo, vendar moramo ponovno do 10. maja izplačati regres, ki pa ga dobimo refundiranega od ZZS-ja v 12-tinah, torej zadnjo 12-tino šele decembra, mi moramo pa to plačati že maja, 10. maja. Zato v tem prehodnem obdobju nekaj likvidnostnih težav. Sicer pa menim, da čeprav splošni dogovor za leto 15 še ni sprejet in pogodba za leto 15 še ni podpisana, bo nekoliko bolj stabilno poslovanje, če tako lahko rečem, ampak to bomo zopet ocenjevali šele v januarju, februarju naslednjega leta, ampak denarni tok, ki ga spremljamo in ki ga predvidevamo, nam kaže na to, da bo poslovanje nekoliko bolj stabilno. Dolgo že razmišljam, kaj bi lahko koristnega naredil za našo prečudovito Koroško. Vodi me usmeritev, da je modro razmišljati globalno in delovati lokalno. Je v uvodnih besedah zapisal Davorin Horvat, iniciator in avtor brezplačnega koroškega koledarja. In ker je vsa stvar še v povojih, v rokah namreč držim prvo številko in je dejansko njeno nadaljevanje odvisno od vseh nas korošcev, ker če jo pač ne bomo prebirali, potem dejansko nima smisla, sem z velikim veseljem in navdušenostjo obiskala avtorja te nove publikacije. Tako da konkretno, kakšni so vzgibi, zakaj torej koroški koledar? Najprej en lep pozdrav vsem korošicam, vsem korošcom in vsem srečno pozdravo. Imam prijatelje, znance v vseh treh naših čudovitih dolinah in ko se družimo, pogovarjamo, ugotavljamo, da Koroška žal ni dovolj prepoznavna kot specifična in enotna kulturno-zgodovinska entiteta znotraj Slovenije. Tri doline jo še vedno preveč razdvajajo in zaradi te razdvojenosti je njen vpliv na dogajanje v Sloveniji in tudi preko meja prešibak. Poti, da zboljšamo to stanje, je seveda veliko. In ob razmišljanju o vseh teh vprašanjih sem nekako sledil Kennedyjevim besedam, nehajmo se spraševati, kaj lahko stori država za nas, ampak se vprašajmo, kaj lahko storimo mi za njo. In se nekako odločil, da se lotim projekta pod imenom Koroški koledar, mesečnika, brezplačnika, ki želi predati kamenček v mozaiku bolj intenzivnega povezovanja vseh nas ob spremljanju kulturnih, športnih,
turističnih in vseh drugih preditvah, ki se dogajajo v vsej koroški krajini. Torej, če pravilno razumem, ta koroški koledar zajema dogodke vseh 12 torej koroških občin. Tako, to je ambicija, to je želja. Nikakor ne želi poudarjati dogodkov v določenem delu koroške krajine, ampak absolutno želi objavljati dogodke vseh koroških občin in zato bi apeliral na vse korošice, korošce, ki na vse organizatorje preditev, javljajte nam, kaj se pri vas dogaja, podelite to z ostalimi korošci v upanju, da se bomo začeli bolj udeleževati prireditev tudi zunaj naših občin. Nekatere občine to vrstne zgibanke že imajo, verjetno ni namen torej koroškega koledarja, da uvrže zdaj vse te obstoječe zgibanke, ampak je brško ne to zgolj neka dodana vrednost. Seveda, nikakor ne. Vse obstoječe publikacije so dobrodošle, mislim, da smo jih vsi veseli. Koroški koledar je zgolj še en dodatek, ki želi narediti nekaj dobrega na tem področju. Koroški koledar dobimo kje? Kje ga lahko najdemo? Ste razmišljali, da bi šel morda tudi na vsa gospodinstva, oziroma kakšna ideja glede torej širjenja tega koroškega koledarja? Zaenkrat uporabljamo distribucijske kanale, ki so bolj ali manj znani v koroški regiji. To so točke, kjer se delijo razno razni informativni materiali. Zgodba zaenkrat ni podprta z javnimi sredstvi, tako da jo je treba sfinancirati in enostavno nimamo sredstev, da bi se lahko poslužili kakega direktnega pošiljanja po domovi. Za konec morda še popotnica, sporočilo za vse korošice oziroma korošce. Spoštovane korošice, spoštovani korošci, družimo se. Prosim vas, da vzamete koroški koledar čim večkrat v roke, ga prebirate in se udeležujete čim več preditev v naši čudoviti koroški in z optimizmom zrimo v prihodnost. Če bi, pa seveda, bog ne daj, vsi telefoni obmolknili in bi na primer zaradi težav z električno energijo prenehal delovati tudi internet, bi kot Feniks iz komunikacijskega mrka poleteli radioamateri. No in ti slovengraški zanesenjaki, ki jim radioamaterstvo poleg tehničnega raziskovanja in tudi spostavljanja teh amaterskih radijskih zvez predstavlja še mnogo, mnogo več, so v svojih klubskih prostorih organizirali dan odprtih vrat. In sicer le nekaj ur pred začetkom svetovnega tekmovanja Mest glasnikov miru. Torej že 7. leto zapored svetovno tekmovanje Mest glasnikov miru, torej radioamaterjev. Kaj konkretno najprej počnete, pravzaprav kaj to sploh pomeni? Ja, to se pravi, letošnje leto je bilo že 7. letošnje zaporedno tekmovanje, svetovno tekmovanje Mest glasnikov miru, kjer je organizator pravzaprav Radio klub Slovengradec. Kaj delamo? Zanimive zadeve, to je treba videti v živo. Glavnem, spostavljamo veze z vsemi radioamaterji po celom svetu. Predvsem je pa važno to, da tekmovalci, ki so v samem kraju mesta glasniku miru, to je približno 114 teh mest, so džokerji. To se pravi, vsi drugi radioamaterji te džokerji iščejo po frekvencah, kaj ti prenašajo bistveno več točk, kot pa klasičnemu operaterju, ki ni iz mesta glasniku miru. Čisto kot laik vprašam. Torej, spostavljate vezo med, ne vem, na pamet rečem Slovenijo in Japonsko, ali kakšne veze pravzaprav spostavljate? Ja, to so radioamaterske veze, to se pravi, predstavljamo se svoje znake, ki jih imamo mi svoje, mi radioamaterji, z celom svetom. To se pravi, mi kot Joker, kot mesto glasnik miru, radioamater iz mesta glasniku miru je Joker. To se pravi, cel svet, vsi radioamaterji iz celega sveta nas iščejo,
Dobro, tu so posebni raporti, ki pač je, ki je našem radiomaterstvu nekaj pomeni in pa se seveda predstavljamo. Vsako mesto glasniku miru pa ima svoj tričrkovni znak. Recimo primer Slovengradec je SLG. In ko naredimo vezo z drugim radiomaterjem, mu damo raport, to se pravi kot neko šifro, SLG in točno se ve, da smo da je delo vezo z radiomaterjem iz Slovengradca. In koliko recimo teh povezav, vez, raportov, ne nazadnje se je na tokratnem tekmovanju vzpostavilo? No, moram podariti, da tekmovanje se je končalo v nedeljo ob 13. uri, to zbraje trajalo je 24 ur, od sobote do 13. do nedelje do 13. ure, 24 ur neprekinjeno, neprekinjenega tekmovanja, pač kolikor ki radiomater zmore. Trenutno še sprejemamo te tekmovalne loge, to zbraje še 10 dni od konca tekmovanja sprejemamo, vendar moram podariti, da letošnje leto je tekmovanje izredno, izredno uspelo. Lahko se celo pohvalimo, da se lahko postavimo v bok največjim svetovnim tekmovanjem, ki so že na sceni več desetletij. Koliko točno ves je postavljeno, v tem trenutku ne moram povedati, ne znam povedati, ker to še pričakujemo, vendar še enkrat. Izreden velik uspeh Radio kluba Slovengrade s tem tekmovanjem, svetovnega tekmovanja mesto glasniku miru, z aktivnostjo, z radiomaterije, ki so tekmovali, to se pravi dejansko cel svet. Japonci, Američani, Kanačani, da v Evropi sploh ne govorimo, Azijska Rusija, Južna Afrika, praktično za celim svetu smo spostavljali veze. Torej, če pravilno razumem, vse te veze oziroma celotno organizacijo je delo Radio Amaterskega kluba Slovengradec. Torej, Slovengradec je tisti, torej ta klub, ki je pravzaprav tudi inicijator tega projekta, lahko temu tako rečem. Ja, seveda, točno tako. To se pravi, enkrat sem gledal eno sejo mestnega sveta in na koncu koncu je prišel en svetnik pred dobro, 7-8 leti, kaj bi naredili z oznako mesto glasnik minutko Slovengradec. In takrat se nam je trnala misel, da bi pač to tako tekmovanje organizirali radiomaterije. To radiomatersko tekmovanje je bilo tudi predstavljeno na generalni skupščini v Slovengradcu, naleteli smo na izredno dobre odzive, predvsem takrat, ko je županja Sarajeva predstavila, kakšno delo je bilo radiomaterjev v času vojne v Sarajevo, takrat so dejansko tudi te člani generalne skupščine pravzaprav razumeli, kakšno poslanstvo mi delamo. Tudi humanitarne zadeve je radiomaterstvo. In pravzaprav potem smo z mestno občino Slovengradec podpisali dolgoletno pogodbo, to se pravi desetletno pogodbo, da je Radio klub Slovengradec organizator tega tekmovanja. Seveda z finančno pomočjo občine, nekaterih sponzorjev in tako naprej. Glavnem, Radio klub Slovengradec je organizator svetovnega tekmovanja mesto glasniku miru. Ob koncu pa še k revitalizaciji mestnega jedra oziroma k ideji, kako lahko vsak posameznik prispeva k mestnemu utripu in dejansko sooblikuje dogajanje v našem mestu. No 1. Januarja se je namreč realizirala obljuba avtorja Aleša Gangla, ne povem, da je obljubo podal v lokalnem časopisu S glasnik, kjer je podal idejo, da posamezniki, ki imajo seveda kaj za pokazati, to naredijo sami, gverilsko, na ulici ali v urbanem javnem prostoru, oziroma kjerkoli to ne moti prebivalcev in se ne povzroča nobene škode. Torej, v S-glasniku smo lahko prebrali vašo prvo kolumno in v njej je bila pravzaprav kritika ne nazadnje na živahnost seveda v kontrasmislu našega mestnega jedra, torej na to, da je mestno jedro dejansko iz dneva v dan bolj prazno, da ne nazadnje živimo tako rekoč v mestu duhov in takrat ste obljubili, da boste torej sami iniciativno z neko dobro voljo poskrbeli, da se v mestu nekaj dogaja. Ja, moja prva kolumna, kateri sem bil pozvan, se je začela z idejo, da bi bila pač kritika. Nekako sem se pa na pol pisanja, sem sam sebe dolgočasiti začel in nekako nisem videl, da se bo karkoli zgodilo pametnega zgolj z kritiziranjem in pljuvanjem in iskanjem krivcev. Tudi malo bi se popravil, mesto ni čist mrtvo, daleč od tega. Se dogaja, ampak po mojem mnenju se da še prispevati in narediti več in zato se je v bistvu članek šele začel nekako pisati s tem, ko sem izpolnil svojo obljubo, da bom naredil nastop in nek dogodek in s tem poskušal dati idejo, kako lahko vsak posameznik, tudi če ni neke infrastrukture oziroma drugačne podpore za njim sam, samo iniciativno
prispeva k nekemu dogajanju in doda k utripu samega mesta. Koncert je bil torej v samem mestnem jedru, morda malo zopern termin, glede na to, da smo bili tako rekoč takoj po novem letu, am vendarle je bil obisk. Obisk je bil recimo temu, da slab bolj ko ne so bili prijatelji, znanci, v bistvu tako, kot sem napovedal v članku super, če bo velik obisk, ampak definitivno sem pripravljen to narediti tudi, če bom sam sebi igral, prišlo je nekaj ljudi, stvar se je posnela, zdaj jo pošiljamo okrog, šerimo, dobil sem super občutek, bilo je izjemno fantastičen izziv in nekako sem mogel premagati svoje strahove, da sam stopiš nekam v center, to sem naredil dejansko na črno, policija bi lahko prišla vsak trenutek, ker ni bilo prijavljena stvar. Tako da je bila super izkušnja in sem na podlagi same izkušnje sem trdno odločen, da še to parkrat ponovim v letošnjem letu in upam, res iskreno upam, da ne bom samo jaz tisti, ki bo delal takšne, tako rekoč, če to je bil street performance, da se mi še kdo pridruži v takšnem street performance, s čemerkoli se ukvarja in karkoli kreativnega ima pokazati in bi rad pokazal v nekem javnem prostoru. In kjer nikogar ne moti in ne povzroča kakršnekoli materialne škode s tem. Ampak dejansko se sama razumem pravzaprav vašo gesto kot sporočilo. Sporočilo občini, sporočilo občanom, občankam, ne nazadnje sporočilo tudi državi. Kaj, če vas seveda pravilno interpretiram, je vaše sporočilo? Moje sporočilo je, da bom delal, kar rad delam, ne glede na to, ali bom imel podporo nekih inštitucij ali ne. Je pa seveda zaželeno, da ljudje, ki imajo vpliv in moč v inštitucijah, nekako razpoznajo, da je smiselno tako in drugače podpreti take poizkuse in da s tem praktično samo skušamo pomagati delati to, kar oni delajo in to je delati v javno dobro, delati za ljudi, delati za boljšo povezavo med ljudmi in delati življenje nasploh zanimivejše in kvalitetnejše. S to gverilsko akcijo zaključujem prvo januarsko dajo. Ostanite nekje na toplem, doslednjič pa seveda le še srečno.